Moram reči, da mi je čast, da sem nabral toliko nastopov za moj klub, edini klub, ki sem igral v Sloveniji in sem vesel, upam, da jih bo čim več. Ja, še dobro, da je tukaj hiter tekma, da nimamo časa žalovati, da gremo zdaj že v Sežano. Probati se predstaviti v čim boljši luči, vemo, da bo zelo trda, močna tekma in moramo ta zmagovalni niz nekako obrniti v našo prid in nadaljevati pa zbirati točke. Ja, Sežana je nekako z novim trenerjem dobila, se mi zdi, nek italijanski pridih in vemo, da bo ostalo dobro taktično, tako da mi se pripravljamo na res eno fizično, trdo, močno tekmo.